Drugo vprašanje. Pri mojih dobrih 40 letih se mi je nabralo kar nekaj težav. Več kot 20 let se borim z endometriozo, ki se razrašča po organih v trebušni votlini. Za mano je že več operacij. Tudi glavoboli me spremljajo že dolgo, v zadnja 3 leta pa so prisotne hude migrene, odkrita aneurizma v možganih in odprto ovalno okno, v kateri smeri naj iščem vzroke. Pri spremembi strukture trebušne votline, se pravi, tako kot ste napisali, endometrioza, je vedno v ozadju treba iskati, od kje prihaja vir tako močne energije, ki se potem spreminja v spremenjeno strukturo. Ker če hočete doseči, da se vam neželjeno tkivo razrašča po organih v trebušni votlini, zato je treba imeti konkretno količino energije, da se lahko ta energija spremeni v materijo, ki jo potem vidijo na ultrazvoku ali pa s kakim drugim diagnostičnim postopkom in potem operacijsko odstranijo. Ker tkivo ne nastane iz nič. In zdaj pri stanjih, pri strankah, ki so imele taka stanja, s katerim sem delal in jih je bilo čist preveč oziroma jih je zelo veliko, se vedno odkrije skozi analizo odnosov, skozi analizo telesne oblike telesa, vedenja, občutkov, ki jih stranka opazi ali dojame o sebi, ko izvaja vaje ali pa ko sodeluje na spletnih programih, ker tam je v bistvu še posebej učinkovito lahko opazite, kakšen imate dejanski odnos do sebe, in skozi razlage, ki si sledijo vsakodnevno, lahko zelo jasno, vedno bolj jasno odkrijete, kakšni so bili dejanski odnosi, v katerih ste se rodili, v katerih ste odraščali in v katerih ste živeli. In potem vam počasi postane jasno, zakaj v bistvu hočete, zakaj imate v trebušni votlini tako visok tlak, ki je seveda sploh pri ženski izjemno škodljiv. O tem sem več govoril že tudi po spominu, vsaj na odgovorih na 2 ali 3 vprašanja, ki so bila vezana na ženska rodila oziroma težave z ženskimi rodili. In je vedno enako. Ženska trebušna votlina je v bistvu ustvarjena za povprečno veliko nižji pritisk kot moška. Sama oblika trebušne votline, oblika mišic, vsebina trebušne votline, kjer so rodila v njej, ne pa ob njej oziroma na njej, tako kot pri moškem. Funkcija orgazma pri ženski, ki do konca sprazne oziroma spremeni povišan tlak v trebušni votlini v kinetično energijo, v gibanje in seveda tudi v užitek, kaže na to, da ženska ne sme imeti kronično povišan pritisk v trebušni votlini, ker je to v močnem nasprotju z funkcijo njene trebušne votline in tudi funkcijo ženske kot osebe, kot funkcijo njenega spola. Ker glavna funkcija ženske bi morala biti, da je, kolikor je mogoče, velikokrat v parasimpatičnem stanju, oziroma da zna pomirjati, da zna umirjati, da zna umiriti, da zna usmeriti, da zna prizemljiti, da zna ustaviti, da zna potegniti stvari na skupen imenovalec, da zna videti dlje v prihodnost kot moški, in zaradi tega lahko, ker bolj ve, kaj se dogaja, bolj razume, kaj se bo zgodilo, in ima boljši pregled nad preteklostjo, sedanjostjo in prihodnostjo, ima funkcijo, da umirja. In seveda umirja pa lahko samo, če ima v trebušni votlini umirjeno stanje. In zdaj, to se pravi, to je pravilna funkcija
trebušne votline pri ženski. Seveda govorimo o povprečnem stanju, to ne pomeni, da mora biti skozi nizek pritisk, seveda, ker ženska mora iti tudi v to, da ima povišan pritisk v trebušni votlini. Samo problem pri ženskah, ki imajo težave s trebušno votlino in tudi z recimo migrenom, ker je to medsebojno povezano, je, da ima v povprečju taka ženska bistveno povišan tlak v trebušni votlini, je pod visokim pritiskom od zunaj in more v bistvu, če hoče prenesti ta visok pritisk od zunaj, more seveda temu primerno imeti tudi podoben, enak ali celo višji pritisk znotraj, ker v bistvu človek kot sistem deluje skozi pritiske in če je povišen tlak okrog njega, more dvigniti notranji pritisk ali se bo pa sesedel sam vase, bo prišlo do implozije, kar pa seveda potem naredi to osebo šibko, neuporabno, nemočno, neučinkovito in nezadovoljno samo sabo in tudi okolica seveda je potem vedno bolj nezadovoljna sama za to osebo. In zdaj, funkcija pri ženski bi morala biti, da zna umiriti, usmeriti, združiti in nasloviti druge ljudi okrog v njeni okolici, predvsem moške, da urejujejo tisto, kar ni v redu, tisto, kar povzroča povišan pritisk v okolju, v katerem ženska funkcionira, zato da so stvari dovolj urejene, dovolj učinkovito urejene, zato da je povprečen pritisk v okolju, kjer živi ženska, dovolj nizek, zato da je lahko tudi ona pa ima dovolj nizek pritisk v notranjosti trebušne votline in s tem doseže normalno funkcijo trebušne votline. In v trebušni votlini, ki ima normalno funkcijo, najdemo tudi potem normalno strukturo trebušne votline. Če pa tega ni, se pravi, če je pritisk v okolju ženske kronično povišan, če ga ona ne zna povezati skupino ljudi, da bi skupnimi močmi uredili potrebno, da ustvarijo območje nizkega pritiska in da je potem lahko v tem območju nizkega pritiska ženska primarno ali pa večino časa funkcionira in ima povišan notranji pritisk, seveda se pa ta funkcija trebušne votline popači, gre iz naravne, normalne v nenaravno, nenormalno in če se to dovolj dolgo dogaja, seveda se potem mora tudi struktura trebušne votline iz normalne spremeniti v nenormalno oziroma v strukturo, ki ji potem dajo določeno diagnozo in pride do tega, da se po organih v trebušni votlini razrašča tkivo, ki v bistvu je tam, je nenormalno, da je tam. Torej, podobno velja tudi za migreno. Aneurizma v možganih kaže na to, da je povišana potencialna energija krvi, povišan pritisk krvi na ven, se pravi, oseba hoče skozi kri dobiti več energije, več moči, telo ji hoče dati več energije in več moči zaradi tega, da bi nekaj naredila, po drugi strani se pa tkivo, ki je pol okrog tega ožilja, ali pa v tem primeru možgani, umakne, je prazno, noče funkcionirati, noče to potencialno energijo, ki jo kri dostavlja, spremeniti v kinetično energijo, v odločitve, v misli, odločitve, dejanja, ker se boji posledic ali pa je okolje tega ne dopušča in potem seveda pride do neenakosti tlakov. Je tlak pritisk v krvni žili veliko višji kot okrog nje in seveda pride do deformacije strukture ožilja in pride do aneurizme. Odprto ovalno okno kaže, da je bilo tako stanje že v zgodnjem otroštvu in je negativno vplivalo na razvoj srca. In tukaj imate v bistvu na vseh področjih, ki ste jih opisali, kaže na to, da že od rojstva ali pa od zelo zgodnega otroštva živite v okolju z visokim tlakom in seveda potem vam je tako okolje normalno, domače in vaši podzavesti je tako okolje edino normalno, ker seveda potem pride pa do tega, da tudi ko slučajno ali pa namensko ustvarite okolje, ki je bolj umirjeno od povprečja, se v njem telesno
začnete vedno slabše počutiti in seveda se potem zgodijo stvari, ki to umirjeno okolje spremenijo v okolje, kjer je spet povišan tlak, v njem se podzavest počuti v redu, vi pa seveda ne in vaše telo še manj in pride potem, če se to dovolj dolgo ponavlja, pride do tega, kar ste napisali. Tako da vzroke bi jaz iskal v smeri kronično povišanih napetosti, konfliktov, stresa in neučinkovitega reševanja problemov tako z vaše strani kot v neučinkovite partnerske zveze ali pa družinskih zvez, kjer kot celota vi kot ženska ne morete primerno usmerjati ostale člane družine, tako predvsem moške, pa tudi seveda ženske, da bi urejevali stres učinkovit, da bi stres uporabljali učinkovito in da bi učinkovito in dolgoročno urejevali probleme na EU-stres način, skozi EU-stres in s tem bili dovolj pogosto vi v parasimpatičnem stanju, da bi imeli dovolj nizek tlak v trebušni votlini in potem ne bi imeli več izvora problemov, izvora energije, ne za migreno, ne za endometriozo, ki bi se seveda potem postopoma umirila, lahko pa tudi potegnila nazaj, to je pa zdaj čisto odvisno od okolja, glede na leta, da imate dobrih 40, je za to časa še, lahko dosežete v parih letih konkretnega sistematičnega dela na tem področju konkretne spremembe in seveda preprečite, kar je še bolj pomembno, pa preprečite slabšanje stanja v prihodnosti, do katerega bo brez izjem moralo priti, če ne boste spremenili teh odnosov in svoje vloge ter povprečnega pritiska v svoji trebušni votlini in seveda tudi potem v svoji možganski votlini.